Dan svetega Martina se pri nas praznuje predvsem kot praznik vina. Martinovo pomeni poklon vinogradniku, saj je z veliko truda in ljubezni pridelal novo vino. O praznovanju v vinorodnih predelih potekajo poleg blagoslovitve vina tudi pojedine, pri katerih so najpogosteje na jedilniku gosi in mlinci. Ščančje želočke, pa jetrca, tu prepražimo s čebulo, pa damo not malo česna, malo peteršilja, vse začimbe. Tukaj imamo pa kruh, pa jajčka, pa to vse skupaj zmešamo, pa nadevamo not. Mlince, pol imamo rdeče zelje, še Martinov kruh. Tukaj pečemo račke. Mastjo jih polivamo. Pečijo se 1 uro pa pol na 170 stopinj. Takole. Prosim, ja. Takole. Takole. Dober tek ti želim. Najlepša hvala. Madonna. Dobar dan, sem Marjan Lisac, predsednik Društva vinogradnikov Trška Gora, Novo mesto. Danes smo se zbrali tukaj na 14. pohodu po obronkih Trške Gore. Obenem praznujemo tudi Martina, malo z zakasnitvijo, tako da bomo danes opravili blagoslov vina. In v čast Martinu, jaz upam, da bo tako, ko so pobude, tudi to enkrat državni praznik vinogradnikov. Želim vsem pridelovalcem in vsem manjšim, velikim, poklicnim, ljubiteljskim dobro vino, dobro letino, kajti leto je bilo lepo, brez kakršnekoli toče, brez kakršnihkoli slabih, tako da letnik je odličen in upam, da bomo pili dobro kapljico. Danes se nas je zbralo tukaj cirka 75 članov društva, tudi nekaj ostalih ljudi, kjer se bomo malo poveselili in opravili blagoslov vina. Moram vas opozoriti, to smo se naučili lansko leto, da ni krst vina, ampak je blagoslov. Ker krstijo se otroci, blagoslovi se pa vino. To nas je naučil gospod Tori lansko leto in upam, da smo si zapomnili. Vsem skupaj en lep na zdravje iz Trške Gore.
Lepo pozdravljeni. Nahajamo se pri vinotočju Teropšič na Trški gori. Pač poleg službe, ki jo opravljamo, se ukvarjamo še z vinogradništvom in sadjarstvom. Pač imamo približno 1 hektar vinograda, predvsem so sorte za cviček, ki je naš najboljši paradni konj. Potem imamo še dolensko belo, modro frankinjo, v redu pa še neke tiste malenkosti, imamo malo še donečega, kakšnega muškatka se najde za kakšne bolj zahtevne goste. Tako da pač letošnji letnik vemo, da je bil zelo s soncem obsijan in zato je tudi, ker vemo, da trta rabi sonce, je tudi zelo dobra kvaliteta. Sicer odvisno je potem naprej tudi od samega vinogradnika, kako se on s tem posveti. Mi smo pač s cvičkom trenutno zelo zadovoljni in tudi z ostalimi sortami. Zdaj, prijatelji. Mi smo neučakani. Ne? No, letošnji letnik. Ta je letošnji? Lep. Ja. Zelo lep. Premalo, ne? Letos smo dobro, sem rekel premalo. Pozdravljeni, sem Jožo Udovč. Dobrodošli na pohodu po Trški gori, katerega organizira Društvo vinogradnikov Trška gora. Pohoda se udeležujem vsakoletno. Društvo zelo dobro deluje in se prizadeva, da uveljavlja veljavo našega dolenjskega paradnega konja cvička. Danes bomo opravili krst mladega vina. Med vinogradi smo se sprehodili z lepo degustacijo vin in dobrot, katere so pripravili vinogradniki Trške gore. Tako da vas vljudno vabim naslednje leto ali naprej, da se udeležite pohoda, kateri je zelo dobrodošel za dušo in telo. Dobar dan, drage pohodnice in pohodniki, vsem skupaj en lep pozdrav v imenu Društva vinogradnikov Trška gora, organizatorjev pohoda po obronkih Trške gore. Evo, zdaj je že 14. pohod. Pred kratkim sem zvedel, da so bili ustanovitelji tega pohoda naš domačin Dušan Teropšič, naš tamle v beli majici Alojz Švajgar in tedajni predsednik Jože Žura. Če njih ne bi bilo, tudi našega pohoda ne bi bilo, tako da bravo fantje. Tako da naslednje leto ob približno enakem času se vidimo na trasi prvega pohoda, ki bo šel pa po oni strani čez razbore, takrat, ko so ga prvič speljali. Tako da, evo, lepo se imejte. Zdajle bi vas povabil najprej na toplo malco. Po malci bo pa sledil, moram biti precizen, ker smo se lani naučil blagoslov vina, ne krst vina, oziroma mošta, tako. Lepo prosim, kar tamle do šanka in naj se začne. Evo na plazo predsednika!
imenu očeta, sina svetega Martina in duha, v katerem Dober dan in Bog daj vsem, ki ste se zbrali danes tukaj na tem prekrasnem mestu. Z bratom sva že mislila, da sva v nebesih, tako je luštno pri vas. Ampak mogoče se nas boste tudi kdaj znebili. Torej, in s prav prijetnim namenom sva se ustavila pri vas. Menda danes praznujete tisto, kar ste pridelali skozi vse leto in bomo lahko naslednje leto v njem uživali. In to je Martinovo. Vsi ste tako zelo nasmejani. Zdaj mi je že čisto jasna resnica, ki kroži o Slovencih po svetem sedežu. Koliko sme Slovenec popiti, da ima 0,24 mg v krvi? 3 dni niti kaplje. Zapomnite si to dobro. Vesel sem vedno, ko smo v družbi ljudi, ki dobro vedo, kaj je smisel življenja. Dobro jesti in dobro piti. Tako, eno, da ne boste kot naš brat Jože, ki se je enkrat zatrdno odločil. Začel je z dieto, nehal je kaditi, nehal je piti, začel se je ukvarjati z rekreacijo in spolnost je omejil do konca. V 14 dneh je izgubil 2 tedna. Tako da škoda je iti z glavo skozi zid. No, kaj hočemo? Čudna sopot... Bom ti vzel to? Čudna sopota, gospodova, veste. Naneslo je, da smo tukaj z monsenjorjem pri vas zbrana, tukaj v družbi vas pridelovalci in ljubitelji žlahtne vinske kapljice. Vino je danes razlog, da ste tukaj zbrani. Vino, ki je kot človekov najboljši prijatelj. Roko na srce. Vedno je pri roki, ko je treba utopiti žalost ali pa ko je treba proslaviti srečen dogodek. Dobro se spomnim, ko sva prejšnji teden z monsenjorjem v Vatikanu šla na večerjo. Pri sosednji mizi sta večerjala mož in žena. Žena je pa neprestano pogledovala k sosednji mizi, kjer je možakar pridno užival kozarčke vina. No, pa je mož rekel, kaj pa skozi zjaštam. Je rekla, to je moj prvi mož. Odkar sem ga zapustila pred 5 leti, neprestano pije. Je rekel mož, ta pa že dolg proslavlja. Dragi bratje in sestre, radi imamo vino. Vino, ki nas malo razveseli, nam potolaži dušo, kadar smo tolažbe potrebni. Lahko bi rekli, da vino dela čudeže. Nekaj let nazaj se dobro spomnim, še smo plačo dobivali v valuti, kaj ne, da ko je moj sosed Dušan prišel domov, za plačo v žepu, žena potegnila kuverto ven, je rekla, Dušan, kaj pa je ljubica? Tle je samo pol plače, kje je pa druga polovica? Je rekel, Dušan, srčece, zgodil se je čudež. Ja, kakšen čudež, spremenil se je v vino. Tako da, evo, pač stvari se dogajajo, da ne bodo rekli, da so to bajke in povesti. No, ampak roko na srce, preden dobimo mi tole žlahtno kapljico, le z prijetno cvetico v kozarcih pred nami,
je potrebno zelo, zelo veliko truda. Seveda, od rezatve do trgatve, v boju z naravo, z ostalimi nevšečnostmi in tudi na koncu koncev vse delo bi bilo zaman, če ne bi naš vinogradnik dobro in pametno kletaril in pri tem imel seveda tudi malo srečno roko. Še posebno pomembno obdobje, to vedo vsi vinogradniki, je obdobje mladega vina. Veste, da bi to mlado vino zavarovali, da bi ga odvrnili od vseh nepotrebnih skušnjav, ga bomo danes tukaj na tem posvečenem mestu mazilili. Tako je. Veliko pomoč mi bo naš prijatelj iz Češke, saj boš pol. Naš prijatelj iz Češke, to je brat Zvestislav Vinopivec, drugače je na Svetem sedežu direktor direktorata za tekoče zadeve in on ima sicer neprecenljive zasluge pri uveljavljanju in spoštovanju vsega, kar je v zvezi z vinom. In ni mu sicer uspelo, da bi vinsko mušico ali po latinsko Drosophila melanogaster uvrstili med hišne ljubljenčke. So jo pa zato med domače živali, tako da hvala lepa, monsignor, hvala lepa za njegov trud vsega, kar je povezano v zvezi z vinom. Daj mi to malo. Ne, to bi už nehal. Pristopimo k obredu z vso resnostjo, veste, saj je nasplošno znano, da je na primer za Dolenjca mnogo manjša sramota, če mu žena skoči čez plot, kot če mu izvržejo cviček na cvičkariji. Mislim, to se sploh ne gre. Ne? Torej, pa se bomo malo pomolili. Draga trtica, dragi grozdek, draga brentica, draga perešica, pomagaj nam. Pomagaj nam, da bo letos ves mošt postal dobro vino, ponos vinogradnika in večno žejnih Dolenjcev. Pomagaj nam, da bi se vsakomur roka posušila, ki bi vodo v vino mešal. Pomagaj nam, da bi ob Viagri kmalu znašli še zdravilo za Alzheimerja. Kaj nam bodo trda orodja, če ne bi vedeli, kaj z njim početi? Pomagaj nam, da bi vaše žene čim kasneje ugotovile, da imate po seksu rdeče oči, ker vam že rezerva sveti. Pomagaj nam. In pomagaj nam, da se znebimo tega nesrečnega celibata. Pomagaj nam. Če ne bova midva doživela, bojo pa najini otroci. Da se ne bi zgodilo kaj hujšega, pa se pomolimo še za očiščenje vaših grešnih duš, roko na srce. Molimo. O sveti Bakuš, varuj nas od hudega mraza, varuj nas od trdovratnega oidija, varuj od zahrbtne peronospore, od slovenske fovšije, od slovenskih tajkunov, od poštenih politikov in od hudobnega babjega jezika. Amen.
Hvala lepa za pomoč. To so bile litanije za očiščenje vaših grešnih duš in bistrega srca. Toda, bratje in sestre, tudi letos ravno na teh čudovitih dolenjskih pobočjih so trtice, naše božje rastlinice, rodile grozdje, toplo sonce in božji navdih sta mu dala sladko in opojno cvetlico. Ampak mošt je kot, mi starejši se spomnimo, lepa in mlada ženska, sladek, opojen, navidezno nedolžen, v sebi pa skriva nemir in pubertetniški duh. Zato se mora zgoditi blagoslov svetega Martina, da mošt usmeri na pot pravega, dobrega vina. Dragi bratje in sestre, danes bom blagoslovil mošt, pridelan v tehle dolenjskih gričkih. Seveda bomo namenili blagoslov tudi vsem ostalim moštom, pridelanim v vseh slovenskih vinorodnih pokrajinah. Seveda, obenem bomo v naši cerkvi molili tudi, da kapne še kaj v našo cerkveno blagajno. Ja. Bratje in sestre, če bomo še dolgo maševali, kot vidim po vaših obrazih, nas bo odžeje pobralo. Dragi monsignor Zvestislav Vinopivec, prosim, pripravite moštek za blagoslov. Predragi moštek, jaz, sveti Martin, ti danes tukaj želim čisti duh, da boš dober in miren kot tvoji starši in ne boš imel grintovih otrok. Bodi vreden vinogradnika in kletarja, v čast materi trti in svetemu Martinu. Vinček, razveseljuj Slovenčke, jim pomagaj, da bodo lažje prenesli žalost in polepšaj jim trenutke sreče. Tukaj, zdajle, mošt, te blagoslovim in v imenu Boga Bakuša, svetega Martina, njegovega sina in svetega duha, v katerem se mošt kuha. Dragi bratje in sestre, mošt je prejel blagoslov svetega Martina. Želim vam veliko užitkov pri pitju te žlahtne božje kapljice. Pijte ga za dušo in telo, za veselje in za dobro voljo. Danes imate najino dovoljenje, da lahko malo prekoračite mejo. Sicer pa, saj veste, vino je, lahko bi rekli, vsemogočno. Vino, kako kozarček vina žensko polepša, če ga spije njen mož. Zdaj pa vsi skupaj natočimo kozarce. Natočili bomo kozarce, vstali bomo. Vsi bomo vstali, kajti kadar pojemo tole hvalnico sebi, življenju, prijateljstvu in poštenosti, vstanemo. Kolikor kapelj, toliko let, Bog nam daj na svet živet. Živijo, oj, živijo, oj, živijo,
Kdor pa kislo se drži, ta za našo družbo ni. Živijo, oj, živijo, oj, živijo na svet. V imenu Očeta, Sina Svetega Martina in Duha, v katerem se mošt kuha. Na zdravje! Tako uspešnega blagoslova pa že dolgo ne, res je dober. Dragi bratje in sestre, naj naša molitev pade na plodna tla, naj ostane vinček tako dober, kot je danes, vse do naslednje trgatve. Uživajte v pitju, uživajte v zdravju, v veselju in na družbi prijateljev. Z monsignorjem greva pa urejati vinske zadeve.